No, a už kaj, avto kaj povedali? Odpiramo razstavo, upamo, da bo dovolj zanimiva za vse, ki nas trpno čakajo na svečani dogodek. Hvala. Razstava teče opala od leve proti desni, torej zgodba je od spodnje strani. Poteka, tole kot smo rekli, od leve proti desni, z zgodbo okupacije prvega, torej trenutka, ko Nemci, Hrvati, Mađari in Italijani zasedajo slovensko ozemlje. Potem zgodba, kako so postavljali meje, ne? Zelo malo znana zgodba je, da je v bistvu kum na Sotli bil dva meseca pod Nemčijo in se šele kasneje ga priključili. Tole je glavni pogajalec za južno mejo od nas, ki je v bistvu imel sedež v Rogaški Slatini. Torej, Rogaška Slatina je pomemben sedež časopiškega rajta, potem pa gre zgodba na tej gori, torej z napadom na Jugoslavijo, Spodnjo Štajersko in čisto Rogaška Slatina. Naprej ki se vedno moramo že na mejo. Tako da lepo vabljeni, da preberete čim več.